Imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. No, na novi, na nori TV, 24 TV, sem si zaslužil vsaj video ali momembe na njihovi prvi strani, ne, pod naslovom, da fanatiki napovedujejo odpor z orožjem, grozijo tudi nadškofu Zoretu. Torej, moj odziv bo danes to in seveda, da pokažem na njihovo zlobo, da seveda izvršujejo voljo Satana v današnjih časih, tako kot je Janša, ki izvršuje voljo novega svetovnega reda, torej satanizma, predhodnik antikrista v Sloveniji, ne? Tako tudi te lažni, ki se imajo, ne vem, če so katoliki ali niso, se niti nema veze, recimo, da so, to so lažni katoliki in bomo videli, kaj je res in kaj ni res, ne? Zaradi tega, ker tukaj noter je tudi neke stvari in so napisali, ki seveda nemajo nobene veze z nekim mojimi govori ali celo mojimi ne tweetam, pa na Facebooku kaj napišem skregani z logiko, ne? Torej, so izvrševalci, so satanovi otroci, oče laži je satan, torej se naj spreobrnejo, če ne vsaj drugo, ne? Če noče ostati od očeta laži satana. Torej, grem po vrsti. Fanatiki napoveduje od, z naslovom na fanatiki napoveduje odpor z orožjem, grozijo tudi nad škofu Zoreto. Dobro je verjetno, te ljudje so verjetno končali osnovno šolo, no, srednje si verjetno niso kaj dosti zapomnili, kaj šele kaj več, ne. Torej, mi poznamo tudi prvo osebo jednine, dajte že vsaj tukaj začeti približno slovnično, mislim, vsaj približno naslavljati, ne. Ampak je pa ena zanimiva zadeva, ne, fanatiki napoveduje odpor z orožjem. Torej, dobesedno napor za orožen sploh zaradi svetih maš, ki bo treba zaščititi v bodočnosti, ker bodo prepovedane. Veste, po mojih videnjih, in tudi zanimivo sem, meni se zdi, od Luz de Maria, tisti, kjer poznate, sem tudi zasledil, da je bilo dano sporočilo, da bodo prepovedane. Bom verjetno našel pa še tudi kakšnega drugega vica, kaj to dal, no. Ampak tisti, ki me spremljate, itak veste, kaj sem se videl rušitev nekaterih crkva, ne vseh, nekateri imajo za turistične namene že zrihtano, itak. Vatikan in nov svetovni red, torej in prepoved svetih maš in sveta maša po domovih, tako dalje, torej to bomo mogli zaščititi orožje. Ne? Zdaj, fanatiki napovedujejo zapor z orožje, zdaj jaz sem tukaj govoril v prvi osebi ednine, ne? Torej, ni še noben ne stoji za mano, da bi to dojemali, ja, Uroš, imaš prav, bomo se pripravili, ne, ko pa bodo pa javno povedali. Mi bomo zaščitili svete maše. Mi ne bomo dopustili specialcom, da pridejo in nas kazni dajo take in onake in da nam prepovedajo. In seveda, pozvali bomo tudi in že zdaj pozovem vse te kolege tukaj, policiste, ki so naši znanci, ki poznamo in so ostale, ali se boste postavili na našo stran in nas zaščitili, ker do zdaj to, kaj je Hojs dela po Ljubljani, vidimo, da ne. Da se ne postavljate. Grozijo tudi nadškofu Zoretu. Zdaj, če grozijo nadškofu Zoretu, napisano je v množini, to zdaj jaz ne morem trditi za vse. Če mislijo nadškofu Zoretu z grožnami o sodbi, kaj sem jih sodil z masakriranja, ja, je to seveda grožnja, ne? Bog vedno tudi grozi po svetem pismu, ko pošle koga, da jim poveda, lejte, gledajte, zdaj vas pa bom, ne? Zaradi tega pa to ni nič, to je premalo te šiba, ne? Ampak resna zadeva. Zdaj vas pa bom zaradi tega, ker ste postali sprevrženi. Izvršujete voljo Satana. In če poslušate, se bom še povedal moje videe, ne? Veste, zakaj je sojeno katoliškim duhovščini zmasakriranje? V Vatikanu in drugod in v Sloveniji. Menda vam tega noben teolog do zdaj ni razlagal, pa verjetno bo pa pol potem, ko se bo to zgodilo, ne? Ker so malo v zaostanku. Ne? Glede na to pa, da imamo sicer tudi očeta Jamesa Manetskala in da poznajemo, kaj je oče James Manetskal, videl se včasih povedal, ne? Kaj piše v tej knjigi, je pa videl seveda, da gorijo
v avicah, v nebesih ni videl nobenega tega, ki jih je poznal in ni videl sicer v peklu nobenega, da je imel videnje pekla in bil je v peklu, ampak ni videl tam nobenega, ampak meni verjemte, da gorijo tudi v peklu katoliški duhovniki. In bi se mogli malo zamisliti. Ali kaj? Kateri slepci? Kateri zoreje zdaj to vodi? Kaki so to slepci? A zdaj bojo to, zdaj moramo biti vsi slepci, pa vsi pas z njimi v jamo, ali kako? Dobro, vse to ponavadi vemo, da itak pride z zamikom, ne? Glih to, ko so tudi mene, kakor se dobro ve, celo v cerkvi ženske napadle v Črnomlo, ne? Kaj sem govoril o Frančišku, pa to pol pride itak vse z zamikom, da začnejo malo spoznavati. Ja, lej, ne? Se ta Frančišek je pa res od samega satana, ne? In tak dalje, ne? Ampak dobro, bojo spoznali z zamikom. Grem od začetka. To niso heci, mi se bomo morali organizirali tudi z orožjem. Da, apsolutno. Proti tem je šisto, proti tem novemu svetovnemu redu. Proti temu, kaj nam postavljajo, ne? O čem se govori. Lejte, fante, moji drage možakarje, veste, mi se bomo mogli postaviti tukaj resno. Tukaj že v tej fazi bi en na mojem kanalu komentiral, da seveda, če bi bilo že takrat pri prvem zapiralo ljudi, pri vsake cerkve tisoči ljudi se tega ne bi niti upali in seveda, kakor vemo, ne, da če bi vsi demonstrirali proti vsem tem COVID satanističnim ukrepom, cepljenjem, tega ne bi bilo. Zaradi tega pa dobijo moč, zaradi tega, ker mi to ne naredimo. En kolega je komentiral, ne, in je popolnoma pravilno komentiral, da Slovenci se ne dvignemo do takrat, dokar nam samim kuzla vrit ne skače. Ne? Torej, in res, ima čist popolnoma prav, tudi jaz sem bil na nobenih demonstracijah, bil sem enkrat v Ljubljani na ene tiste, ko so imeli iz drugih držav posnetka, ampak demonstracija pa seveda tisto ni bila, ker pač ne morem priti, ne da ne bi prišel, sem pač toliko dle, da pač nisem prišel do zdaj. Ne? Drugače jih apsolutno podpiram. Kako ritak veste, ne? Torej, kaj sem mislil povedati? Dobro, ne vem, gremo se vrniti, ajde, bom se spomnil. Torej, ali smo mogli organizirati z orožjem? Da, apsolutno. Torej, moramo, no, se sem mislil to tudi povedati, ne. To je tisto naše, dok nam kuzla vrit ne skače, ne, dokle, do takrat se mi Slovenci ne zbudimo. In zato vas pozivam, tudi katolike, ne, vse te, ki imamo latinske svete maše, ki hodimo po teh. Ja, lejte, mogli se vam organizirati. Tudi z orožjem, brez dileme. Z varnostniki. Koga bojo ščitili? Bomo si sami varnostne službe naredili. Bomo sami organizirali se. In v bodočnosti, ko bo ta nov svetovni red, ta satanizem, ki ga vodi Janša tukaj v Sloveniji in ki ga podpira katoliška odpadla duhovščina z oretom na čelo, prišel še bolj ven, bo to itak čisto jasno. Vidno, vse je že zdaj in bo hudo. In mi bomo mogli sveta maša obraniti tudi z orožjem. In to ne bojo nobeni Turki prišli zdaj, ne, nobeni Turki specialce bodo poslali nazaj. Te satanisti Janša in Hojs in te bodo specialce poslali nazaj. Torej, proti tem se moramo mi že danes boriti in jih že danes opozarjati, da imamo se namen braniti tudi z orožjem, z svojimi življenji. Tudi, če bi mene im uspelo ratalo, recimo, pospraviti, glede na to, da se itak že ve, da so me že trikrat šli, ne, se sem hotel podati tudi kazensko ovadbo proti Sovi in policijski postaje v Mostel, tam se vodijo zadeve. Ne, ve se, kako se je končalo na policijski postaji v Črnomlju, ko sem hotel to kazensko ovadbo dati, če celo snemal sem, ne, in kdo to vse vodi? Ja, oni to vodijo. Ker sem tudi elektrotehnik, varnostni tehnik, za vojaškim gigahertznim orožjem se ukvarjam, tudi razlagam te stvari, kako se to dela. In dan tudi, sem dal tudi pokazal, kako prihajajo in kako so že delali tudi na mene. In tudi povedal, kdo jih je pobijal tam v Mariboru, ko so našli pa v Ljubljani vse te mladostnike. Ja, to je naša tajna služba. To je Udbo Sova. V bistvu je bolj že Udba, moram počasi na stran dati, ker to je sve pošlo pol po Sova in to je zdaj Sova. Itak. Ne? Oni to vodijo. V ozadju stojijo pa tiste še od nazaj, še od Jugoslavije naprej, vse te. In Janša je seveda njihov glavni igralec.
In dobro, ker se bi se mogel malo zdaj vrniti tudi na te, ne, novinarje, kaj so že kvazi novinarje, mislim se, kdo jih sploh posluša, ne, mislim, jaz se itak ne osredotočam samo na ene, ker je teh, ki danes izvršujejo voljo satana, ogromno, RTV, mnogi, praktično vsi. Problem imam tukaj, zatem je tudi SDS-om, NSI-om, SLS-om, z vsemi temi, ker pa te vodijo kot katolike. Zatem imam jaz problem. In tudi katoliki nekateri te poslušajo in jih treba osveščati. Je na oborožen upor pozval, berem iz Nove 24 TV, bo se kaj videlo. Mogoče se bo. Dobro. Od tukaj berem, če se lahko si kjer pogleda, če da vidi, odkot meni te zdaj informacije. Je na oborožen upor pozval Uroš Bukovec, absolutno, brez dileme, ni dileme. Fant je še enkrat, še stokrat, še verjetno tisočkrat, upamo, da še tisočkrat prej, da bo do tega prišlo, ali pa še malo večkrat, recimo, da vsak dan, ajde, ne? Moramo jim zagroziti resno, lejte, mi se bomo pripravili na oborožen odpor proti nam. In bomo pozvali, da lahko bomo imeli naše svete maše. No? In svojo svobodo. In ja, bomo. Zdaj upam, da bo ker to razumel predčasno. Če pa ne, pa bodo mnogi, ko bo ta čas že prišel. Kot vedno. Nekateri so tudi zdaj začeli dojemati Jezusov povratek, pa tako, ki ga itak 32 let naprej nazaj, ko mi ga je Bog pokazal, niso videli in tak dalje, ne? Mislim, jezit se moram na vse te kvazi novinarje, na vse to kvazi olergihirajo, ki podpira vsta satanizm, ja, še to vsta nov svetovni red satanizm, vso to cepljenje in vse. Ja, opred se bomo mogli z orožjem, možakari, postaviti se bo treba tudi za našo vero. Ne samo za nas, ampak tudi za našo vero, z orožjem. Če komu kaj to ni všeč, izvolite pa me tožite. Ne? Če ga nastop bi na hitro morda lahko opisali kot versko različico ali Anice Bidar. Vsa pohvala Anice Bidar in tudi Zajčevi in še komu glede tega gibanju OPS zaradi gospoda Trohata, ki je dal nekatere laži, da smo mi katoliki satanisti okoli Jezusa Kristusa, ker je govoril kot Judaj Iškariot, se tukaj zadržujem. Drugače bi podprl, tudi oni se borijo, ne? Se mnogi se, ampak vse pohvale gospe Anice Bidar in tudi Zajčevi. Bukovec se sicer bolj kot proti cepljenu. Da sem še verska različica, moram komentirati. No? O, pa še tisto sem pozabil, itak, da smo fanatiki, vedno rečem, ne? Da jaz sem ponosen, ko sem označen za fanatika. Jezus je rekel, da bo še mlačno izpljunil. Pa te kvazi novinari, pa to, kaj so, pa to niso niti navadni verniki, ne da so goreči. To ni nič, to je podpiranje satanizma. Torej, sem ponosen, da sem označen za fanatika. Vedno. Vemo, kaj je Jezus rekel. Bukovec se sicer bolj proti cepljenju boli, proti satanistični agendi, proti delu satana. Ja, seveda, absolutno popolno pravilno. Dvigamo upor in ta upor, navedki moji, da sem to jaz govoril, dvigamo upor in ta upor mora biti vedno večji proti tem lažnim katolikom. Proti tem nacistom. Ja, seveda, ne, absolutno. Torej, izpostavljam vas ta lažni katolicizem in da to so lažni ljudje, vsi te politiki, to ni katolicizem in jih moramo svetopisansko dati stran, tudi poznali so v zgodovini, da niso pustili določenih ljudi, ko so bile svete maše, torej enako moramo mi zdaj ravnati. Kakor nas uči apostol Pavel, stran, tudi župnika in tako dalje, do tega bomo sicer še prišli, ne, in nacisti so pa, ne zaradi tega, ker sem se jaz spomnil, da bi bili nacisti, ne, ampak mi v slovenščini imamo slovenski knjižni pravopisni jezik in tam noter so tudi besede, kot so fašizem, nacizem, komunizem in vse ostale.
Torej, Janša je bil že zdavnaj fašist, ne? Mi rečemo ponavadi, da je nekdo žlehče, nekomu omeji dostop ali ne sme iti po cesti ali kakor takega. Ne? Pa za tistega človeka rečemo, da je žleht, ne rečemo, da je fašist. No? Je pa to inštitucija ali država, je pa to fašizem. Ne? Janša je izvajal nežele policijsko uro, to je bil prvi velik takšen znak fašizma. In drugi je bil, ko je protipravno, nezakonito odvažal starejše ljudi v tisto COVID telovadnico, da je testiral ljudi, seveda kako bodo psihološko reagirali, ker Slovenci ne reagiramo, dokler nam samim kuzla vrit ne skače, ne se dogaja to, kaj se dogaja, nam pocepljajo otroke. Tudi moja hčerka je na žalost podlegla tem vplivu, zaradi tega, ker so ji grozili z fakulteto in da ne bo mogla bivati v internatu. Ja, zato je to. A sem tudi jaz kriv, da se nisem prej s tem odprl, pa vsi ostali, ja, mi vsi smo krivi. In v končni fazi moramo reči, ja, uprli se vam bomo tudi z orožjem, ker ste satanisti, janševci, NSI-jevci, vsi te, kjeri podpirate to agendo, tukaj imam sicer računalnik, ne, tako se vidim, ha? Kjeri podpirate agendo, od te nore 24 TV in vseh ostalih. Že zdavnaj se bi vam mogli odpreti z orožjem. Zato pa smo tukaj smo. Torej, proti tem nacistom ne ve se tudi, da mi zdaj pol na hitro, kaj je fašizem in pol kaj je nacizem. Ne? Vse to, ko se pa enkrat začne z ZNBD-jem, pa zdaj PKP10, pa to pa zdaj te lažni katoliki, ne? Hočejo nam prisilno in dati nekaj v naše telo, kar ni od Boga, absolutno, pa da se nem zdaj, imam kakšno video več o tem napisano, ne? Ampak mi vemo, da stvari tudi ubijajo. Spreminjajo DNK, stopajo naše celice. To je hitra, to je počasna eutanazija. Ne? Itak, da ne bodo imeli otrok in tako dalje, hočejo se iztrebiti. Ne? Itak, kar smo tukaj katoličani pod vsem tom vodstvom. Od naših sojenih škofov, katerim je sojeno zmasakriranje, veste zakaj? Isključno zaradi ene stvari. Podpora ljudem, satanističnim odlevnim politikom, ki so uzakonili in vodijo ubijanje otrok v Sloveniji. Zaradi tega, ker se ne zavedajo svoje duhovne avtoritete. Ne zavedajo se. Kaj bo Bog s takimi naredil? Dobro, nekaj časa jih mora trpeti, ne? Ampak pol prije pa sodba. Vedno je to. Svetopisensko bo to vedno za nazaj. Poglejte si. Mislim, itak, da se te ne bodo pogledali. Zdaj, tisti, ki ne me poslušate, itak veste, da kjeri veste, kaj govorim, moje besede tako ošte praviloma niso na tem namenjene, kjeri mene poslušajo. Ampak proti tem satanistom! Ali Načkov Zorej izvršuje volje satana? Da, absolutno. Ne, lejte, to se lahko pogledate tudi, da so se hrvaški škofje postavili zoper cepljenja. Mislim, na splošnostega cepljenja, ali samo presilnega cepljenja za enkrat, ne? Mislim, vsaj nekaj malo, ne, joj. Ja, absolutno. In tega Frančiška, ne, da se ne vstavljam preveč. Torej, so nacisti po definiciji nacizma. Ne po tem, da se je Bukovec urešto nekaj zmislil. Tu so napisali med drugim poudarili stranke SDS, SNS in NSI. Dobro, tu sem zdaj, če sem SNS pozabil, sem se verjetno, sem mislil verjetno v SLS, ne, najde naj in bo, recimo, da je tiskarski napaka, ker to so bili praviloma katoliške stranke, ki so se imele za katoliške stranke, v bistvu so bili to lažno katoliške stranke, kakor spoznavamo danes. Jaz sem jih volil 30 let! Ali moja krivda je tudi na meni? Ja, je. Zakaj nisem bil prej pameten? Zakaj nisem takoj začel osveščati ljudi? Vse bi me pospravili. Ne, ne bi me pospravili. Zdaj, ki me je itak Bog rekel, da jaz te varujem, pa me varujo že trikrat sem šli, tako da še me bo, ampak je rekel tudi, da sem mogel boriti.
Pa ste v onem videnju nekako, veste, v onem Satanov pacistem, kako sem pisal, je me Bog upozoril, da sem bom, zdaj sem se spomnil. Mislim, nisem se niti spomnil na te zadeve, ne, ko sem pozval k oboroženimu, da bomo mogli se zaščititi tudi za orožjem. Naše svete maše. Zanimivo je ena... No, in te besede je Marija ponovila naši vitkini, po kateri so pol spoznali in rekli, a tebe Marija pošilja. Ne, in kaj je Bog v nadaljevanju rekel, ne? Kot zanimivost, ne? Kako pa to Marija vodi pa vse, ne? Bog je rekel, da se bom mogel boriti. A je slučajno vedel? Mislim, vse nekaj od tega ženih 6 let nazaj, ne, o kakve take stvari. Nismo mi glih to točno vse vedeli. Jaz sem sicer videl anarhijo in pobijanje in vse, ne, ampak zdaj sem se spomnil, da Bog je rekel takrat, ne, in Marija je ponovila te besede o naši vitkini. Zato vejo, koga je poslala Marija zaradi predragocene na krvi. Je rekel, da sem moral boriti. Zanimivo. Ni to zanimivo. Mislim, zdaj mi je palo na pamet. To bi mogel še doskrat povedati. In če se bomo morali boriti, da se moral boriti, potem se približno ve, kako to zgleda. Ne? Se na Triglav šel o Jezusovom povratku, da pripeljem ljudi, da bodo spoznali in to. Ne? Ampak se so mogli boriti. Torej, treba ta upor postaviti na konkretne temelje. Konkretno povedati zakaj. Pozvati vse te naše policiste okoli nas, fantje, na čigavo stran se boste postavili. Ali se boste postavili pa podpirali te hojse pa taj ješizem, ali se boste postavili za nas pa za svobodo pa za svete maše. Kam se boste postavili? Med vami so pa itak taki, ki so nastavljeni od te iste udbe. Tak, mene so kako se ve hoteli in hteli dost plačati. To je bilo Satanova volja. Ne? In celo poslati v Ameriko in tako dalje. Zdaj sem govoril dost o tem, da se nastavljava. Ne? In bi bil plačan moril seveda za njih v Ameriki. To bi bil dobro ali pa po ceni prodal bi svojo dušo Satana in to sem jaz takrat tako je vedel. Ne? In v policiji so. Ampak tam notri je še dosti drugih policajev, ki so resni policaji, ki delajo svojo službo. Vesno in seveda na vse te treba apelirati, fantje, na koga, na kjer stran se boste postavili. Proti katere se treba boriti? Ja, ne, zanimivo sem se malo prej spomnil, da me tudi Bog rekel, da se bo mogel boriti, ne, da je Marija ponovila besede naše vitkini, te neko pol iz nadaljevanja, ne, v istem videnju. Ne. Zanimivo. Bukovec naj bi imel določene videnje, moj je šel celo na Triglav, da, dobro, to dobil je namreč idejo, da bo nov interventni zakon prepovedal svete maše, kar pa bo treba braniti z orožjem iz vaškimi stražami. Dobro, lejte, te ne poznajo niti prve osebe od njine, niti tretje osebe. In seveda, dobil je namreč idejo. Ne poznajo si prebrati nobenega zakona, ne poznajo si niti prebrati niti tega, kaj drugi napišejo, kaj to pomeni. In bomo šli še čez ta zakon, se sem tudi že šel, že v prejšnjem videu, da ne bom zdaj vse, da, tako je pisano in celo za verske ustanove tako pisano. Točno je navedeno. In kazni so točno navedene. Mogoče bom kasneje stavil, ne. Gledam na pravda.se, na tu sem zasledil, se piše tudi drugot, ne, o novem zakonu. Itak smo vedeli, kakšen bo novi zakon in kako so mogli proti njem podstaviti. Da, tudi se verske in tam, kjer bomo organizirali globe, prekrški so velike. Pozvali bomo, kako smo lahko videli, tudi ribiško inšpekcijo bodo med nas poslali, pa sanitarno inšpekcijo, poleg policije, pa vojske, pa ne vem koga še drugega še imajo, verjetno tudi inšpekcijo za železnice, pa inšpekcijo za ceste. Torej Janša, ta satanist pošilja vse v boj. Fante, zdaj pa več ni, zdaj pa v boj vsi. Vsi. In ker boste bili z nami, boste obdržali službe, kjer ne, pa ne. Ne se vemo, kako to poteka v tem novem svetovnem redu.
Torej, pošilja vse inšpektorje, menda, ne vem, če glih ribiške ali tudi sanitarne in... Ne? Ampak je vsaj ene toliko sem jih prebral. Ne, mislim, te satanisti bodo šli tak do konca, ne? Če ne verjamete meni, kaj sem jaz videl, pa kaj mi je pokazano, pa probajte verjeti kakšnemu drugemu, ki dobiva Luz de Marie sploh te v današnje. Preroko dr. Vurjo, absolutno. Ne, prerok dr. Vurjo je tudi nas od deset, kakor vemo, na zadnje, nisem naredil še tega videa, je na v angleških stranih in tak dalje, da je zapovedal zrušenje katoliške katedrale v Washingtonu, ko bo rekel, da mora biti tam potres, ne, pa da bojo vedeli točno, kaj se bo zgodilo, mu je Jezus rekel, da naj zapove zrušenje katoliške katedrale, torej un stebar tiste državnosti, ne, v Washingtonu. Torej, vemo, kakšno je mišljenje o današnjih katolikih, katoliški duhovščini. Z izjemoma nekaterih duhovnikov in škofov, to so redke izjeme, kot so nadškof Vigano, ne? Pa še vse te ostali. Dobre, glede na to, da bodo verjetno tudi mene kmalo zdaj pa resno ekskomunicirali, ne, seveda bom poslušal samo tiste, ki so podložniki temu novemu svetovnemu redu, temu, ki ga do dan danes vodi škof Zore in ostali. In seveda nikako ne kakšnemu načkofu Vigano ali kje drugje, da ne bi prihajal do gospodovega telesa. Če mi pa te sataniste rečejo, da ne smem pri njihovi kaj reči, pa ja, ne, izvršuje voljo satana. Načkof Zore. Ja, jaz si škofje. Te škofje, ki so žite, upam, da ste poslušali tisto izkutno, ki da je gospod Alen Coleman zelo dobro analiziral, nisem rabil jest. Dobro, tudi jaz ne bi videl vsega, kaj je on videl, pa tudi on je videl vsega, kaj sem potem še jaz videl, ne, da je to na moje vteklo, ne, da ko se naslabljajo z kolegi, to so prostozidarji se naslabljajo, gospod kolega škof iz tam, gospod kolega škof iz Novega mesta, gospod kolega škof iz Koja, to so kolegi, oni so prostozidarji. In vemo, da je dokument ven, in mene to župnik povedal, sem že zdavnej povedal, takrat, ko je bil izvoljenja, da je dokument ven, da se cerkna prodaja in zapirajo v Sloveniji. In to že kmalo po letu 2000. Nič nenavadnega. In... Dragi katoliki, ali vi verjamete tem škofom in tem še naprej? A še naprej vas bodo taki vodili? Še naprej vas bodo te vodili, ko so si zaslužili sodbo z masakriranjo? Dajte no, pamet v glavo. Pa molit. Pa boste mogoče bolj spoznali, kako se Satan tiho tapi. Tisti, ki bi mogli poslušati, no praktično, ne. Ampak tako se Satan v tiho tapi, v vse te kroge, in pa se to začne podpirati, vse to ubijanje otrok, vse. Vsta svetovnega reda satanizem in politiko in tako dalje. Ja. Ampak dokler pa ne molijo niti te škofe, niti te so to politično nastavljeni in pol je, kak je. Dobro, gremo naprej. Že pol ure sem govoril. Torej, da, lahko si pogledaj, sem v prejšnjem videu pokazal, da se nastavljajo neke vrste verski fanatik Uroš Bukovec, katoliške vrste. Ne? Mislim, to so zdaj te satanistični, te satanovi otroci, so napisali seveda kao neke vrste, bomo še videli potem še naprej, kako hočejo še neke kao, še neke zdrave druge zadeve dati, pa ne to zapakirati, ne. Katoliški verski fanatik, ja, sem ponosen. Se torej bori proti SS-ovskim ukrepam, ja, ker je to slovenski knjižni jezik, ker se točno ve, kaj je fašizem, kaj je nacizem, kaj je komunizem in se to točno ve. Masta na internetu, pa se preberte, narabite me druga, niti slovnični knjig, pa vseh teh nazivov, zakaj je tako. Ja. Absolutno.
Nacistična vlada Janeza Janše naj bi namreč z interventnim zakonom PKP-10 prepovedala sveta maša katolikom, ne samo cerkvam, ampak tudi latinske sveta maše, ma ja, dosti že govoril. Kazni bodo 4000 prek župniša tudi do 100.000 evrov, je prepričan Bukovec. Ja, dobro, pogledajte si tisto vse, da se nastavljevam zdaj na vsake zadevi, vsake besedi. Podatke je našel na portalu pravda.si, ja, kje druge so itak tudi še te isti podatki, ne, se je zdaj to znam, kaj je ta PKP-10, to so satanisti, škofe, pod navedkom so me navajali, to so satanisti, škofe je treba odstraniti stran od svetih maš in tudi večinoma duhovnikov je še dejal Bukovec in je spostavil, da bo treba, dobro, bom se tukaj stavil, ne. Da, kako se ve, sem že to povedal, povedal sem tudi zakaj, zaradi sodbo z masakrirani duhovnikih, da moramo, da bo prišel čas in jaz upam, da bo kmalo, da bomo morali določene ljudi odstraniti. Ne? Tu so sicer samo škofe dali, pa določene duhovnike, ampak, kako sem rekel, tu pridejo vsi politiki, apsolutno vsi, mnogi zdravniki, lahko pa molijo zunaj. Zunaj naj pridejo, so dobrodošli si, da se spreobračajo, kako sem vedno povedal, ker mi, ko so pa sveta maše prikakljen, tako to traje itak uro, pa pol do dve ure, to so ne samo tri rožni vence, ne, to je še polovica, recimo, približno vsaj šestih bi bilo v tem času. Ne. Pa zdaj, če bi za take bilo dosti da tri rožni vence zmolili, ne, v tem času. Torej, da, morajo priti vsi grešniki, tudi vsi te spreobrženici, ki pa spoznavajo, da so služili satanu, ne, od politikov, novinarjev in tako dalje, da se spreobračajo. Ampak pri svetih mašah jih moramo pa odstraniti. Tudi škofe, tudi določene duhovnike, jih moramo reči, ne morate sodelovati. Dokler se ne skasate. Resnično, te časi bodo prišli, če še niso zdaj. Ne? Glede referenduma, ja sem, kakor veste, sem javno podprl gospod Mimi zdaj za 3. in 90. člena ustave. Apsolutno moramo iti podpret, moramo se boriti, prvo moramo rešiti to čim prej, ker če ne bo itak treba rešiti. Ampak kako se bo rešil vedno kasneje, ker smo mi pač taki Slovenci, kakšni smo, bo vedno hujše. Bomo se mogli začeti obraniti tudi svete maše in se ostalo, kako sem rekel, z orožjem, da nam te ljubljanske satanisti, pa ne, se ne visi ljubljanske, se ne krivim za ljubljanske, ne, ne vem, skot je Janša, tam, ki je Janša, pa tam, ki je to mi, ne, oni so tam so, glavni akteri. Ne bodo poslali njihovih specialcov. Ja, molim se, bomo, fantje, mene Bog rekel, to sem pozabil poudarjati vedno, ne, da sem mogel oboriti, poglej, ti zlomka, kako pol to pride, ne? Pa nisem si niti mislil na ta način, da se bo treba boriti. Čekaj malo, Bog, sem si mislil, se se bom boril, ne, se ni problema, bom se zboril z besedami, ampak kaj pa če je Bog mislil, da se bo treba resno postaviti, da bomo ohranili svete maše, da nam ne bodo kazni, pa da bomo imeli še kakšnega duhovnika graj, da se bomo mogli zaščititi tudi z orožjem. Dobro, Bog je vse ved, jaz nisem, ne, ampak sem razmišljal, pač mogoče se pa ne bo treba, ne. Ampak kakor vidimo danes, so nas postrili v kot, čist. In je boljše, da jih prej opozorimo in prej apeliram na to in prej začnem učim in prej klicati tudi policaje, normalne policaje. Fantje, na čigavo stran se boste postavili. Končal sem v primeru Bonačko vzore povero tajne interne za to je važno, ajde, so tudi napisali. V primeru, če je Bonačkov Stanislav Zore podprl ta interventni zakon, za kar pa Bukovec predvideva, da se bo to zgodilo, ja, ni težko, ne. Sledijo temu novemu svetovnemu redu satanizmu, ne. Bo, vse tudi gošteje med sataniste. Ja
in z majhnim zadržkom, ne, se izvršuje Satanovo voljo. Zdaj, če izvršuje Satanovo voljo, voljo novega svetovnega reda, potem se lahko smatra satanist, ne glede na to, da ne daruje svete maše. Ne? To treba zdaj tudi razumeti kontekst. Niso satanisti samo tisti, kjeri delujejo maše satanu, ampak so lahko satanisti tudi ti, kjeri izvršujejo voljo satana. Da. V tem primeru, da. V drugem primeru pa itak ve se, zakaj sodba, zakaj vse, sem že obrazložil, se ga more nadškofa Zoreta in vse ostale škofe odstranjati iz naših svetih maš. Do nadaljnega, dokler sem povedal, se ne skesajo. Resno ne skesajo in ne spreobrnejo. Se mi vsi kličemo k skesanju in spreobrnenju. Ampak moramo pa ohranjati svetost. Jaz pa naša vitkina vemo, kako to zgleda. Predstavljam, itak, da tisti, ki hodijo k latinskih maše praviloma, vsi to vsaj vejo, občutijo, vejo, kako je prav. Da bomo pa ohranili resno sveto, smo nam pa tudi delovati tako, kot je apostol Pavel napisal. Ne? Moramo odstranjati jih določene ljudi iz naših svetih maš. Ja, moramo. V ozadju posnetka se z njim strinjala tudi vlasta, dobro je, z mano se strinja, kakor veste, marsikdo. Nič nenavadnega. Bukovic je še povedal, da je prvi, ki bi kupil orožje na stanovi vojaške straže. Ma ja, apsolutno. Ne. Mislim, da veste, da sem verjetno sem prvi, ki sem zaradi tega razloga poklical, da se bomo mogli fantje organizirati in braniti tudi z orožjem. Men da sem, ne, ne zaradi drugih stvari. Ne. Ni pa rečeno, se sem verjetno prvi govoril o Jezusovem povratku. Mislim, se to ni od mene, se mi je Bog to pokazal, nič si tega ne jaz zamem na sebe. Edino mogoče to, da bo se treba braniti z orožjem in ustanoviti straže, takrat, kjer bomo. In to je edina zadeva, ki se bodo v tem možakarjev strašili. Ne, ni druge. Onda, dokler ne bomo tem satanistom, janšatom in vsem tem nacistom v NSU, SNS, SDS-u, ne, vsem tem lažnim katolikom pokazali, onda, da mi mislimo zelo resno, ne, potem bo... Potem ne vem, kako bo. Ne. Mislim, vem, kako bo. Je konec. Fertih je z katoliško vero, z katoliško cerkvijo, svete maše, te sataniste bodo prepovedali, ker sem že tako govoril, kaj jim je Bog pokazal. Kot zanimivost, sem zasleden nedolgo nazaj, verjetno par dni nazaj, da je Luz de Maria, mislim, da dobila sporočilo, da bodo prepovedane svete maše. Ne? Kot zanimivost, se vedno to pol dogaja, da Bog, vedno je tako, ne? Ta Božji princip še že ide k obrazlago. Ne? Prvi so zadnji, zadnji so prvi. Spet mi nekaj Bog pokaže in jaz sicer lahko povedam z zadnja leta na video, ne? In potem dobijo nekaj drugi enako sporočilo, da se bodo da bodo prepovedane svete maše in tako dalje. No? Zanimivo. Včasih mi je bilo to, pa moj Bog, pa kak so lahko tak, ne, jaz se moram pa to z njimi boriti na takšen način, ampak danes bi naredil še slabše. Jaz bi meni postavil, meni osebno bi dal še manj pogojev, da bi me poslušali. Še manj. Še manj bi moral biti všečen marsikomu. Ne bolj, tako sem si včasih mislil. Da bi moralo biti. Zaradi tega, da zlo pride iz teh globin, to sem videl, nisem še niti povedal, iz teh globin ven, no povedal sem, da sem trikrat peklo pa tako dalje, ne, mora priti ven, mora se razkriti v to v ljudeh. In, najlaže se pa nad nekom naslajati, ne, naprimer, tako sem mnogi pri proroku doktoru Vorjo, ne, ali pa pri kakemu vico, ali pa pri medžugorski vici, pa tam, ne, se nekom naslajati. Vse tako so se hoteli od začetka tudi z mano naslajati, ne. Potem so pa videli, da moj govor tak ni v njihovi ravnini, ne, pa so pa začeli, so obrnili ploščo, pa ignorirali, dokler se da, ampak očitno več dolgo časa ne bo niti mogli, zaradi vsega tega, kaj nam pripravljajo, ne. Oni bi tak ignorirali to v nedogled, ampak ne bo šlo, ne. Torej, gremo naprej. A dole pa piše tukaj o tistih tremih, kaj sem klical
torej tisto strašno nevihto, pa pol, ko sem jih avto pokvaril. Če bi poznali sveto pismo, bi točno vedeli, kaj bi naredili. Jaz sem jih točno povedal in napovedal sem za en teden, gledaj, čakaj, zdaj drug teden, ne? To piše pol naprej v tistim metalskem kampu. Ne? In sem povedal, čakaj, bili tako vse skus lepo, vse krasno, vse, ne? Čakaj, bom jaz prišel zdaj tam. Ne? In ko bom jaz prišel zdaj tam, jaz vem, kaj bom naredil, ker poznam sveto pismo, ker vem, kako pol Bog uresničuje. Bo se tam na tistim mestom spustilo, konec tedna sem napovedal tako cirka 8 dni celo prej, tudi je bilo še petek, pa lebo recimo sobota, ne? 7 dni je minilo, 8 dan. Ne? In bi se to še to zgodilo. Ne? Meni, ko poznam sveto pismo, ko je Bog učil, kako dojemati sveto pismo, je to čisto popolnoma normalno, kako se ve, sem pol itak povedal, avto mi je pokvarjen, zdaj pa Bog krči se, krči celo Slovenijo. In potem potres in nevihto in tudi obrazložil sem, zakaj je bilo pol potres sekal Škofjo Loko in za... pa nisem vedel, ne. Mislim, pa sem se spomnil, ko mi je kolega rekel, kaj se dogaja, govoril tudi o župnik, ne. In seveda je to zaščiteno pri UNESCO-tu in te naši škofi seveda vsta to podpirajo, ker so politično, ker so vodeni od satana, oni niso vodeni od Boga. Ne? Če ne bi že zdavne rekli in prekinili vsta satanizem, čaščenje Jezusa v smrti. Mi moramo častiti Jezusa vstajensko, nedeljsko luto. Spomniti se, pa častiti. In to so pa zlorabili politično. Ne? Zaščitili. Takoj, ja, krasno, to je satanovo, satan je zmagal, Jezus je umrl, perti. In tega niti ne rečejo, ne? Ker škof zrejal, ker škof je slučajno to rekel, je upozoril na to problematiko. En duhovnik je upozoril, ki je bil pri nas pri dragoceni krvi, je na to upozoril, ne? Ampak tako potiho med nami. Gremo dalje. Spet je samo oklicani prerok. Ma ja, no, ne rabim biti samo oklican, ker ne rabim nobenega potrdila teh vaših lažnivih, satanističnih medijev. Ne, res ne rabim. Tudi Jezus ga ni rabil, pa je rekel, kaj je rekel. Ja, da zaradi vas pa povem, da je tam Janez, ne, on pričuje od meni in Mojzes se pričuje od meni, ne. Kakor se ve, ne, tudi že, ko so dobili sporočilo iz Vatikana in tako dalje v Ljubljani, no. Zaradi njih je Barbara Bjučli, ne, prišla v Ljubljano, to je blagoslove, kakor se ve, Janez Papež Pavel II, z Jezusom in sporočilom, upam, da ga bom na koncu prebral o njegovem povratku. Seveda, da me mazili, da se spoznamo, da se ozdravimo tudi, ne, ampak predvsem tudi ta del maziline je bil pomemben, on in prerok doktor Ur, zanimivo, spet so dva. Ne, celo tri. Naša mati Marija pa Vitkine, ne. Prerok doktor Ur, ko sem prišel do njega, sem itak povedal, ne, je slišal Jezusa, takrat se je kar odmaknil, ko je mene vino, ne. Se je kar odmaknil, kdo pa si ti, ne. In celo naša mati Marija je potem. Bog je nadaljeval v istem stavku. Ko je rekel, jaz to učim od mladosti, besede, ki jih je ponovila naša mati Marija Vitkini, ampak je v istem stavku, nadaljeval v stavku, in zdaj te bom učil še z kačami in to polletno izkušnje samih sanj s kačami sem že opisoval, to je bilo pol leta je trajalo, ne? Kako to zgleda? Grozno, ne priporočam, ne, to nikako, ne. Raje ne, niso to lepe stvari. No, ampak je rekel tudi, in potem je še rekel, ampak, ne pa, zmotil sem se že toliko leto tega. Zmotil sem se, kaj sem rekel. Rekel je, ampak v tem nadnaravnem stanju se popravim, kaj sem rekel, besede za naprej, ne. Mi je bilo jasno, kaj je nadaljevanje tistega ampak. Ampak se boš moral boriti. Torej, moram se popraviti, moram biti točen. Ni rekel,
se boš moral voditi. Rekel je samo, ampak. In meni je bilo jasno, kaj je nadaljevanje. In nadaljevanje je bilo borba z Satanom, staro kačo. Mi je pokazal. Sem že govoril o teh stvarih. Ne? Ja, morali se bomo boriti. Torej, če komu to ni jasno, morali se bomo resno organizirati tudi z orožjem braniti sveta maše. Resnično vam povem, tako bo. Mnogi ne verjamejo, ampak... Mnogi ne verjamejo, marsikaj še v Jezusu ne, kaj še le kaj takega. Torej gremo dalje, da vrne ne osestavljevali. Da se ne bo nič spremenilo, bolje, da kaj se ne začne z likvidacijami, pa na družbe... Aha, pa na družbe, za likvidacijo pa na družbe pišejo tudi nekateri drugi privrženci teorij zarote. Torej, le, kaj pišejo drugi... To je njihov problem. Mi se moramo zaščititi. In zdaj mene enači z nekaterimi, ki piše z likvidacijami, ne, je popolna neumnost. Popolnoma laž zopet, ki prihaja iz Satana. Ne. In zdaj to hočejo se to, te satanisti prikazati in izenačiti. Ne. Zdaj, vernike dejanske ne morejo. Ampak tiste svoje... ki so pa zaslepljenci Janšeta in njegov satanizem, njegov nacizem, pa seveda lahko hranijo s tem. Oni dobesedno hranijo. To je duh, s katerim se hranijo. Popolna podpora je resnici, protesti in volitve, je zapisal uporabnik in dodal, verjetno zdaj to, ko so uporabnik, seveda, glede na to, da mene navajajo, moramo smatrati, da tako mislijo name. Ne? Glede za proteste, ja, za resnico, apsolutno proti Stefanoviću, on je nastavljen iz Udbe Sovih, da vodi, on je sposoben iti podpreti Zajčeve za spremembo 3. člena ustave in 90. člena. On je celo sposoben imeti noter, kako sem jaz videl, nimam tukaj pred sabo, v njegovem za nekega sprememba dela v sabi, ampak za cepljenje, prisilno cepljenje, pod določenimi pogoji, točno tako je, pod določenimi pogoji, torej, on je še lažni protestant, on ni lažni katolik, verjetno je Srb, ne, in ne moramo ga imeti za lažnega katolika, ampak je pa lažni protestant, on je za ubijanje otrok, on je za splave. Jaz sem ga poslušal, ko je govoril pri gospodu Alenu Komanu. Ali pa pri Alešu Enle so pač nekje v teh. Ne? Ja, on je za svobodno izbiro in tako dalje, torej to so ti isti, ne? In tako bodo Udba vladala in še vse naprej, samo prvi bodo, zgori se bodo še malo posočkali, pa bo spet i to. Ne? Mislim, te časi naivnosti upam, da so minili, dragi Slovenci, dragi katoliki. Ne? Torej, kakšen Stefanović, kakaj resnica, ni sprejemljiv niti za pravoslavne. Pravoslavni duhovniki bi ga morali odstraniti. Prepovedati mu dostop domaš. Enako, kot moramo mi narediti s temi lažnimi katoliki. Vsemi, kjeri podpirajo vrsta satanizem novega svetovnega reda. Škofje in določenimi duhovniki, določenimi, ne vsemi. Škofje vsemi. No, spet sem navajal neke moje navedbe, ki niso, ne, lahko se posmatrali, da so moje, ker je zapisal uporabnik, torej članek je o meni, torej navajajo stvari, ki če se zlažejo, pol so od Satana, ne, da po ene strani je razume ustavno sodišče, ki na nek način drži fašiste v šahu, ker ne določa, ampak samo blokira in zavira, torej tu gre zdaj zelo, zelo tesno, ne, to niso moje besede, mislim, jaz si te govorim video, tak da poznate moje besede, poznate moj način razmišljanja, vete, kaj govorim, ne, to ni res, torej so lažnivci. Oče laži je pa Satan. Zakaj hoče biti očeta Satana, ne vem. No. Mislim, vprašajte se, če se moste možgane, da se vprašajo. Naj se vprašajo, ne? Ali imajo močno dvom. Zapiše. Zapisal je še, da nihče od njih do sedaj ni hodil na proteste z agresivnimi nameni, niti ena molotovka ni poletela. Ne, nisem tega jaz napisal, nikjer, ne? Ne, te nobena molotovka ni poletela, ne. To da vse ima svoje mene, ne, je namignil, torej lahko naslednjič pričakujemo orožje in molotovke. Ne,
Sem pa, verjetno, vem, da sem to ljudem že govoril, saj določenim posameznikom, ne vem, če sem videl še to povedal, ne? Podpiram mirne proteste, apsolutno, govorim, da se moramo pripraviti, ne, da se oboroženo zaščitimo, sploh svete maše, ki bojo prepovedane, in pozvati tudi lokalne policaje in vse ostale, ali nas boste zaščitili, ker če ne, se bomo sami zaščitili. Se bomo mogli za ceno našega življenja, za ceno naše vere, za ceno svetih maš in se bomo. Torej, ta zapis ni moj, sem pa ne vem, če sem že video povedal, zdaj pa sicer moram, ne, da pričakujem, da bo verjetno Janša, ne vem kakšen mu je plan, razmišljajo pa, ko bojo volitve, torej za tisti drugi lockdown, govoril sem o za Božič, kaj bojo naredili in vidimo, da ta satanistična agenda jim to sicer zelo uspeva in pa za novo leto sprostijo vse in za Božič bodo prvi lockdown, za veliko noč bodo naredili totalen lockdown, ampak takrat pridejo nekje tudi volitve, ne, in preigravajo z to možnostjo, da bi naredili izredne razmere, da bi lahko pa začeli pocepljanje in vse tak dalje. Ne. Izredne razmere bodo privedli kako? Te Janša in vse, da oni sami bodo nasprožili strelski spopad, pa ne strelski spopad, malo streljena bo po Ljubljani, ne? Ne bo hoj samo metal tiste po celi Ljubljani na tiste otroke, na tiste igralnice, na tiste starčke, na vse, ki so te, bom rekel, sozivecem, pa bodo malo se streljali, in bo Janša naredil izredne razmere. Seveda, čisto. Popolnoma, enostavno. To imajo že plan. A niste videli, ko sem dal to tista plan, kako so zlorabili tiste ženske, ki so jih spustili pol v RTV, ne? Ko je bil Janša gor na Kredarici za tisto gospo. Ne? Se poznate? Enako imajo pol plan. In potem so jih spustili noter in Janša že pisal, evo vam, zdaj imate, ne? Kaj še čakamo? Ali še čakamo? Moramo sprejeti tista zakon, kaj se nam govori in tako dalje. Pa v tem zakonu tudi PKP 10 je tudi o tem govora, kaj se bomo lahko govorili, pa kaj ne, pa kakšne bodo kazni. Ne? Torej, kako so pol to uprizorili? To je njihov modus operandi teh satanistov, teh nacistov je jasen. To je njihov modus operandi. In oni imajo v tem svojem modus operandiju narediti izredne razmere, uprizoriti pokanje po Ljubljani, ne? Pam, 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 bo nekdo delal lakto s plastično pištolo. Pa na drugem koncu, pa na tretjem koncu, pa na četrtem koncu. Konc, izredne razmere, fertih, začenja se prisilna odvedba, začenja se cepljenje, vse take sovražnike, mnoge kot je Bukovec Uroš in take, bomo mi malo zdaj to stisnili v kot, pa bomo mi z njimi začeli obračunavati in volitev ne bo predstavljal boje volitve. Zaradi vzrok bo seveda vsi te protesti. Zaradi tega podpiram mirne proteste, ampak pozivam fante, moji dragi, kmalo bo prišel čas, ko bomo mogli resno braniti z orožjem naše svete maše. Ne samo nas samih. Ali bi si gospod Bukovec Uroš kupil orožje od kakih ciganov tukaj blizu? Ma ja. Načeloma nimam proti, če hočem zastrašiti. Ne rečem, da bi šel z tem koga ubit, ampak da se organizira neka obramba, pa ja. Absolutno. Bomo ga že tukaj. Orožje dasta. Za orožje se ne bomo zdaj sekirali, ampak mora biti pa to jasno sporočilo. Nas, vernikov. Na to temo, teh nacistov in teh podpornikov, teh lažnivcev, teh podpornikov, novinarjev, vsega tega nacizma. Torej, to bi bilo, jo, to pozabil sem še povedati, nažalost, ali bom pa v novem videu povedal. Zahvaljujem se gospodu, bom kar v novem videu povedal, da najboljše, da kar novo video povedam posebej. Ne? Torej, moramo resno jim se groziti. Možakarji, kjer se maste za možakarje. A pa upam, da se maste, ne? Pa za katoličane. Kaj piše?
Dobro, upam, da je. Ne vem, če je to že konec, a ni še konec. Nekaj mi je napisalo, ne? Recimo, da še snema, ne? Da upam, da se imate, ne? In da bo treba resno braniti naše svete maše. Te satanisti, te nacisti jih bodo prepovedali. Jaz sem to videl, sem povedal. Mislim, da je bilo še sporočilo nedolgo nazaj. Spet za mano, mislim, da Luzne Marije, da bodo prepovedane svete maše. Ja, to bo satan naredil. Da rabim se čuditi. In ne rabim se čuditi, kaj bojo naredili te škofje. Itak vemo, ne? Njihov modus operandi tudi poznamo. Predvsem, kako bojo uvedli izredne razmere v Sloveniji. Naprej povedam! Pokanje bo v Ljubljani. To imajo plan. Je to tako težko razumeti? Mislim, da ne. Zato bi že vsak vrcel, kjer ima plastično pištolo, to, kaj, kako narediti nekaj, da bo neko stanje, ima paf, ne, pa evo. To so izredne razmere v Sloveniji. No? Izredne razmere so itak lahko, kakor veste, pred anarhijo in pobijanjem, ki pride, kakor mi je Bog pokazal. To je lahko. In bo pred tem. Še kaj? To sem rekel, da bi prebral. Za konec. Veliki povratek. The Great Return. Sporočilo, blagoslovljeno od Janeza Papeža Pavla II. Benedikto je tudi povabil k sebi Vatikan, kakor se ve, in kraljica Elizabeta, in potem je gospa Barbara Bučli, bitkinja z gospodom, prišla k meni, Jezus jo je pa poslal k meni. A ni to zanimivo? A meni je, no. Torej, berem. Jezusove besede, november 11.2003. Ko se jaz vrnem, se vrnem resnično, kar sem. Jaz sem kralj, gospodar, vaš oče. Prej sem prišel v mesu kot ponižni služabni človeka. Bil sem ljubezniv, nežen in odpuščajoč. Prišel sem kot učitelj, da bom človekov učitelj. Bil sem dosegljiv, nekdo, s katerim se lahko poistovetijo. Bil sem osmešen, zasmehovan, popljuvan in osovražen. Prišel sem učiti besede, da jih rešijo pred grehom. Toda mnogi me niso prepoznali, obrnili so se proti meni. Ko se vrnem, bodo vsi videli, kdo resnično sem. Tudi tisti, kateri se obrnejo stran, bodo vedeli, da sem jaz njihov Bog, kralj vsega. Ti si me videla, tvoje delo je, da me slikaš. Ne kar sem bil, jagnje, ampak kar sem, lev. Naslikaj me v vsej moji slavi. Moji ljudje niso pripravljeni na moj povratek. Naredili so bogove iz svojega mesa in sebe. Povej jim, da se mi predajo. Povej jim, da me iščejo z vsemi svojimi srci. Jaz se vračam kmalu.